kako, oziroma kako bi lahko ravnala drugače. Policija mora določenim subjektom nuditi pomoč, zato da izvedejo svoje naloge. To so v prvi vrsti vsi državni organi in potem subjekti, ki imajo javno pooblastila. V konkretnem primeru je vodja policistov na kraju protestnike opozoril, da se morajo pokoravati njihovim ukazom, sicer policija mora uporabiti prisilna sredstva, zato da zagotovi izvajanje nalog. In to, kar je bilo tudi iz posnetkov razvidno, je bilo v konkretnem primeru narejeno. Bi lahko policisti milejši postopek obrali? Pravilnik oziroma zakon o policiji in potem pravilnik o policijskih pooblastilih navajata prisilna sredstva. In fizična sila je zagotovo najmilejše prisilno sredstvo, ki ga policisti lahko uporabijo zoper nekoga, ki ne ravna v skladu s policijskimi ukazi. Torej, v tem primeru so policisti uporabili najmilejše prisilno sredstvo. Lahko samo ime pa priimek pa funkcijo mi poveste? Ja, jaz sem Alojz Senčar, vodja oddelka za javni red in mir v upravi uniformirane policije.